Pozdravljeni in dobrodošli v novi epizodi serije pogovorov z velenjske mladinske scene. Marčevske pogovore zdaj že kar redno in tradicionalno posvečamo ženskam. No in medtem, ko imamo v Mladinskem kulturnem klubu MC Plac na ogled razstavo posvečeno ženskam, ki so zaznamovali zgodovino, je naša današnja gostja ženska, ki zaznamuje našo sedanjost. To je Astrid Ana Kljun, vsestranska ustvarjalka, magistrica opernega petja, ki je študirala tudi harfo, je ljubiteljica kabareja in opernega gledališča. V tem pogovoru pa je ne bomo spoznavali le kot umetnico, ampak predvsem kot žensko, kot hči, sestro, mamo, nenazadnje partnerico, plesalko, umetnico, tudi muzo, menedžerko, režiserko in velenjčanko. Astrid, dobrodošla in hvala, da si z nami. Hvala, da ste me povabili. Z veseljem in kar dolgo smo čakali na to in glede na to, koliko ti trenutno v življenju dogaja, smo res veseli, da si vzela čas za nas in to tik pred koncertom sobotnim, ki bo tukaj v MC Placu. Ne? Ja, vedno si vzamem čas za take stvari, tako da ni panike, ampak ja, zdaj je mogoče malo zatišja med projekti, pa je lažje. Smo prišli na vrsto, yes. Ti sicer nisi hodila sem, torej v Velenju v srednjo šolo, ampak si morda v tistih najstniških odraščajočih letih vstajenkaj zahajala na velenjsko mladinsko sceno v ta prostor, klub MC Plac. Vsakega našega gosta najprej vprašamo, a ima na ta prostor kakšne spomine, kaj ga povezuje s tem, no in ali je tudi nate MC Plac, nasploh velenjska mladinska scena, naredila kak vtis, pustila kak pečat. Mogoče je zanimiva anekdota glede MC-a v Velenju je ta, da mene v bistvu nikoli niso pustili same ven, ampak je bilo pol eno obdobje, ko so mi pa naredili svoj vhod. In je pač mami šla na morje za 2 tedna in jaz sem šla vsak večer sama ven skozi svoj vhod, ki je pač šel ati spat. To je zdaj že toliko časa od tega, da mi noben več ne more očitati. In ja, imela sem se ful dobro takrat. Z eno kolegico sva ga skozi hengale tle. V bistvu, jaz vedno take prostore povezujem z možnostjo nekega spontanega pogovora. Ne? In ti spontani pogovori so vedno en tak vir navdiha bili zame in so še zmerja. Ne? Sploh poletni večeri, ko si obkrožen z ljudmi, ki pač prihajajo iz različnih scen, iz različnih segmentov življenja in potem pač projecirajo svoje izkušnje na te in je pač ful zanimivo. Tako da iz tega vidika sem tle ful tudi pridobila, ne? Pa mogoče nek tak vsesplošen občutek sprejetosti, ki ga pa v Velenju v tistih letih nisem vedno čutila, ne? Tukaj pa je mogoče bil malo bolj prisoten. Je bil malo bolj alter folk, pa se je že takrat to poznalo. Da se drug z drugim, v smislu, odkot si, kam pripadaš, pač manj ukvarjamo tle na tej sceni. Ja, mislim, da res. Tudi mečken starejši ljudje so sem zahajali, ne, tako, ne vem, takrat je bil starejši že 17-18, ne, in pač je bilo drugače, kakor moji vrstniki. Ti si že v marsikterem pogovoru omenila, da sta tvoja mama in tvoja sestra imeli kar velik vpliv na tvoje odraščanje, da sta obe na nek način tvoji vzornici, sta te zaznamovali. Kako se spomniš svojega otroštva v povezavi z njima, svojega odraščanja? Kaj je danes tvoje, pa da sta ti dali oni dve? Predvsem zelo veliko ene kreative, pa enega prostora za ustvarjanje. Moja mami je, v bistvu, to imam po njej pač zelo rada. Mislim, jaz grem zelo rada v trgovine, ne? Naprimer razne second hande ali pa tako in nabiram neke materiale za ustvarjanje in to je tudi ona vedno počela, vedno, ko je šla v Hofer, je prinesla nekaj za ustvarjati domov ali pa je kupila radio ali pa je kupila pač nekaj, kar je meni v bistvu spet odprlo en dodaten prostor, kamor sem lahko v bistvu potem dajala svoje ideje. In nekako tudi moja sestra, ona je pa v bistvu imela računalnik in Emule program, s katerim je loadala muziko in je imela ful enih CD-jev in me je naučila peči
CD-je in sem pri njej v bistvu poslušala filmske, pa one dve sta bili metalki na polno. Pač moja mama je poslušala v avtu, dobro se to je pač nek simfonik orkestra, nek gotik metal, ampak vseeno nevertheless, a ne je bilo vseeno dost na hard, tako da mama je vedno poslušala neke Nightwishe, pa Terione, pa že pri 10 sem šla v pač Rdečo dvorano na koncert, pa šla sva v cvetličarno na Gravedigger, pa na Sabatone, takrat še niso bili full huge. Tako da pač jaz pri 10-11 letih sem šla z mami na v bistvu marsikateri koncert, tudi te ortometalske in mogoče mi je bilo ful smešno, ker je pač mami spala na enem tem koncertu v stolu, takole. Pač tako da ja, Renata pa tudi, ne, ona je pa tudi bila metalka, v bistvu najbolj mi je bilo pri njej smešno ali pa tako dost avtentično, da je pač po 40 stopinjah na morju hodila v usnjeni jakni in bulerjih. Ja, predana je bila čiste muski. Tako da, ja, predvsem to, tudi moja sestra, ne, ona zelo lepo riše in zelo je imela rada umetnost od nekdaj in študirala je umetnostno zgodovino in delala je te zapiske, vsaka stvar, pač vsaka slika, vsak kipec je imel zraven dejansko pač fotografijo, ki jo je pač res lepo nalepla noter in zraven napisala zelo na kratko o tem in jaz sem se iz tega tudi učila na maturi in njo spraševala in v bistvu od tle izhaja moja velika ljubezen do umetnosti, a ne, arhitekture, do slikarstva in iz tega tudi veliko enega navdiha črpam. Tako da poleg tega kaotičnega odnosa, ki smo ga imele, zato ker pač vsaka izmed nas je ženska, ki pač nosi težo preteklih generacij, a ne. Mi pač ne nosimo v telesu samo težo svojega življenja, ampak tudi preteklih nepredelanih konfliktov, a ne. In to se pri nas zelo, zelo pozna in vsi ti trije karakteri naenkrat se zaletijo drug v drugega, zna biti kar tako, tako da smo malo trenutno odmaknjeni drug od drugega, sploh jaz pa mami, ampak sva pa se zdaj z Renato spet našle in sva spet v bistvu nekako se gradi ta odnos, ki je v bistvu tudi ful viden v Hey Julie, v videospotu, a ne, kjer sva pač midve, ampak naša mami je plesala, pela, nas vozila na pustovanja, na izlete, na posod, pač nič ji nimam za zameriti, tako da pač v bistvu zaradi nje sem to kreativna, kakor sem. No in zavedanjem, kar si rekla, ne, da smo v skoraj vsaki točki svojega življenja nek seštevek, ne samo tega, kar se nam je zgodilo, ampak tega, kar so pred nami doživljale generacije, kako potem v te odnose, ki jih imaš z ženskami v svojem življenju, vpeljuješ svojo hči, mamica in tudi ona je deklica. Najbolj zanimivo je, da v bistvu, ko postaneš mama, to postaneš v trenutku, a ne, nosečnost je en del, ko pa rodiš, je pa takoj, v bistvu te butne vse skupaj in ta realization, da zdaj pa pač si ti na poziciji, da na svojega otroka prenašaš nekaj dobrega, a ne. In potem se v njenem razvoju, skozi njen razvoj se razvijaš tudi kot starša, ne, in vsakič, ko pač otrok kriči in ti zaradi tega ne moreš pač normalno živeti, se ti neki triggeri začnejo odpirati in jih moraš predelovati med tem, ko moraš biti nežen do otroka, ne. Zdaj triggeri so pa različni, a ne, mogoče kdo kdaj ni bil nežen do tebe in je to tvoj vzorc, a ne, in zdaj kako zdaj v tej silni jezi pa to ustaviti in, a ne, in se potem tukaj srečaš z raznimi prijemi, kako zdaj samega sebe korigirati in se učiš neke mirnosti, nekega potrpljenja z otrokom. Je pa zelo, zelo, zelo težko. Včasih se vprašam, če sem sploh fit za to, da sem njena mami, a ne. Ampak, če se to vprašaš, se mi zdi, da si. A ne, ker nekdo, ki pač je prepričan, da dela vse prav kot starš, z otrokom nikoli ne more vzpostaviti tako odprtega dialoga. Jaz se pač zelo zavedam svojih napak in mogoče še preveč, ampak rajš imam to, da se jih preveč, kakor da se jih sploh ne bi, a ne. Ker ne narediš ti otroku travme takrat, ko znoriš ali pa takrat, ko se zadereš. Narediš jo, če tega ne predelaš, ne. To so pa ti nepredelani konflikti, ki izhajajo iz preteklih generacij, ko se pač ljudje niso toliko pogovarjali, ne. Se tudi niso imeli toliko časa se pogovarjati, niso imeli toliko energije, so bili na nek način lažji na veliko
drugih načinov pa težji časi, a ne kot danes. Danes je veliko bolj odprta družba do tega dialoga. Tako da načeloma jaz sledim z Avo temu principu, da ko pride do nekega konflikta, je ok, a ne? Pač konflikt je ok. Mi tudi otroka učimo konflikta, ker bo prišla v take situacije z drugimi ljudmi, ampak jo učimo tudi sprave, a ne? Na kak način zdaj stopiti korak nazaj, na kak način se opravičiti, da jeza ni zdaj neko čustvo, ki se ga moramo sramovati, da žalost ni neko čustvo, ki ne sme obstajati, da tudi če je ona žalostna, če ji je dolg čas, če je jezna, če meni kaj takega reče, a ne? Da so te stvari, je prostor za njih, ampak se učimo drugačne, lepše komunikacije. Tako da zdaj to vse zveni ful pravlično, a ne? V praksi je to včasih pač veliko bolj glasno povedano, kot sem zdaj povedala, ampak jaz res sem hitro jeza, ampak se ful hitro hladim. Pa tega je vedno manj, no. Me je tudi ona tega naučila, se 100-krat rečem, vem, da je dolg odgovor, sorry, ampak 100-krat rečem, da sem zaradi Ave tukaj, kjer sem, a ne. Ful me preseneti, kdaj komu rečem, dejva midva to prespati, pa se bova jutri pogovorila, sem tako, opa, growing up. Ne, ful hvala za te dolge poglobljene odgovore, ki dajo 1000 in eno iztočnico. Bom probala iti kolikor toliko po vrsti, ker si prej omenila spot za komad Julie, v katerem nastopaš skupaj s svojo sestro v otroštvu, bi mogoče najprej to, kako se sebe spomniš v otroštvu? Kaka deklica si bila, ne vem, kako si se takrat počutila, ne vem, no, kak tip otroka si bila? Najbolj mi je škoda, da se spomnim sebe skozi da se spomnim sebe tako, kot sem si predstavljala, da me vidijo drugi, a ne? Tako, kot da bi neko projekcijo sebe gledala, namesto da bi bila takrat že, se ne moreš, a ne, ker odraščaš, ampak da bi bila že takrat toliko zavedna, da bi pač znala opazovati to, kdo sem, to, kar zdaj pač delam, a ne? Tako, res. Ampak načeloma sem bila ful tako, skozi sem nekaj plesala, skozi sem pela, skozi sem si nekaj izmišljevala, risala po šeleshamerjih po stenah, predstavljala pohištvo sred noči. Pač včasih sem imela fiksno idejo, da se pač jaz moram zbuditi v pospravljeni sobi in to je pač trajalo pol do 3 zjutraj, sem jaz pospravljala in predstavljala pohištvo. Kar je zanimivo je, da mi nikoli niso težili za nič, a ne. Pač so mi težili za ful stvari, tako predvsem kako se obnašati v javnosti, ampak to, da sem pa jaz ob 3 zjutraj šla harfo igrati, to pa pač noben ni težil, pač. Ati me je prišel poslušati. Tako da načeloma zelo taka, pa vse sem povedala, pa ful rada sem zabavala ljudi in že takrat sem imela humor, ki je bil čist čez mejo. Pač to se nikoli ni spremenil, zdaj se zelo držim nazaj, ampak hec. Ampak drugače, ja, vedno sem imela te fore, ki pač so mal črne, pa mal tako, ne vem. Bolj mi je bilo zanimivo, ker sem gledala teh 350 gigabajtov posnetkov, ki jih je moja mami posnela, ne? Ker sem pač ta spot montirala oziroma ga dala montirati kasneje. Sem videla, koliko sva bile v bistvu midve povezane in bolj kakor vase sem se zaljubila v njo, v Renato. In se ful, v bistvu ta spot nama je tudi odnos malo popravil, a ne? Ker sem pol to punčko videvala z njo, a ne? Ker ta punčka je bila tako fucking amazing, res. Je tako huda. A se ti spomniš teh prelomnic v odraščanju, ko si iz punčke postala dekle, recimo najstnica, in potem ženska? A se spomniš, da si se začela počutiti tako zrelo? Da si rekla, jaz sem zdaj ženska? Mislim, da je bilo to lani. Ko res. Prisežem. Ja, odraščanje je en tak kaos, a ne? Pač jaz sem si vedno želela biti mirna, da ne bi pač sama sebe toliko trpinčila, a ne? Pa ker se res veliko mi dogaja v glavi in da ne bi zraven na to dodala še nečesa, še nekega strahu, sramu, teh meta emocij, ki so čisto nepotrebne včasih, ampak zelo prisotne. Spomnim se pač, da je bilo vsako leto
vedno sem se zavedala, koliko sem se jaz spremenila v enem letu in koliko mi je šlo na živce, ker me je pač Renata skušala ohranjati na nekih stopnjah. Je bila tako, tebi nič ne morem povedati, vse poveš naprej. Ne, to je bilo lani, pač. Zdaj sem, I've changed. Pač zdaj mi lahko poveš. Pač. Tako da bolj z tega vidika. Tekma je pri sosedih. Ali pa nekdo res se ful strinja s tem, kar praviš. Ja. Kaj pa materinstvo? Kako si se počutila, ali pa kdo si bila, kakšna ženska si bila, prednji si postala mama? Ali se ti zdi, da je materinstvo kaj res bistveno vplivalo na tvoj personality? Ok, lifestyle, valjda, ampak to, kdo ti si? Mislim, ful. To je tako monumentalna sprememba. Mislim, ni za vsakega, ne? Čeprav bi vsaki ženski privoščila to samozavest, ki se nekako zgradi, ne? Ampak, kakor pač vse lepo izhaja iz bolečine, ne? Večinoma, je tudi ta neka stabilnost, ki jo zdaj čutim, izhajala iz zelo velike nestabilnosti, ki sem jo čutila pač skozi to obdobje. Definitivno me je materinstvo spremenilo najbolj od vsega. Ne vem, če bi še enkrat šla čez to monumentalno spremembo, da bi imela 2 hčerki doma. Čeprav tudi, ne vem, bomo videli, mogoče. Ampak, ja. Prej si malo govorila o svojih pogledih na vzgojo, v bistvu na komunikacijo z otrokom. Pa tudi o tem smo že malo govorili, da smo vse bolj vključujoča, enakopravna družba, veliko več govorimo o družbenih temah in hkrati osebnih življenjih. Zanima me, ali še vedno opažaš, ker imaš seveda stik tudi z drugimi starši, da se deklica vzgaja drugače kot fantke. Da so deklice tiste, ki naj bodo pridne, natančne, poslušne, urejene, ulikane. Ne? Fantje so pa lahko tudi bolj razigrani, lahko se, ne vem, umažejo, pa niso tako kregani, kot če ima punčka strgano krilo. A veš? Ja, jaz sem mogoče malo poseben primer, ker se ful mal družim starši. Tudi pač neki skupni pikniki v vrtcu, to mene ni tam, ker pač je preveč avtov na parkirišču in se obrnem na way. Pa pač v bistvu pač to ni child abuse, ampak nikoli še nisem šla na roditeljski sestanek v vrtec. Me iskreno ne zanima. Tako da... Bolj že ni potrebe. Ne, pač... Jaz zaupam vzgojiteljcem, ful sta cool, pač takoj bi začutila, če ne bi bile. Vedno vprašam, če je kaj, vedno mi povejo, če je kaj. Pač včasih velimo kako predstavo, pa pač moramo iti domov. Ker pač jaz abo pripeljem v vrtec ob 10, včasih tudi, ali pa ob 11, odvisno kdaj delam. Pač vzameva si čas, jutri pa pojeva zajtrk, pa tako. Pač jaz sem malo nekonvencionalna, kar se tega tiče. Ampak ja, naprimer na kakih rojstnih dnevih, na katerih tudi nisem velikrat, sicer pač grem tja, pa pač pustim otroka tam, pa grem pole za sebe, ampak naprimer sem že opazila, da en fantek je bil enkrat. Pač ni hotel priti noter in je kričal na mami tako 20 minut. In pol je prišel noter in je rekla, noben ga naj ne gleda. In sem vas tako, oh my god, pač meni, če to Ava naredi haos. To se ne dogaja pri nas, ne? Ampak tako se mi zdi, da je imel ful več potuhe, ampak zdaj je tata mal tudi ful cool. Tako da je imel sam neko obdobje, ne? Pa se to naučiš, da pač vsi imajo neka obdobja in je pač cool. Nisem pa opazila, da bi pa zdaj imel kdo problem s tem, da če pride otrok strgan iz vrtca, pač Ava je cela blatna, pač jaz imam čist blatne sedeže v avtu v zadnji, pač v redu je, bom dala spucati, ne? Pač vali se ti v blatu top. The best, spucala. Kako pa lahko primerjaš recimo čas, v katerem si ti odraščala, pa v katerem zdaj odrašča tvoja Ava? Mislim, ogromno v bistvu se je med tem v teh 2,5 desetletjih, nekaj takega, ne, spremenilo v družbi, po drugi strani
pa tudi ne, ampak v glavnem pač ja, svet nekot postaja drugačen, no? In otroštvo se mi zdi, da ja, je drugačno v primerjavi z našim. V glavnem, kaj si misliš pač o tem svetu, v katerega zdaj odrašča tvoj otrok? Kako jo pripravljaš na izzive vsega tega, kar je zdaj in kaj jo še čaka v resnici? Bom začela s tem zadnjim, kako jo pripravljam na izzive. Jaz vem, da pač gre v svet, ki ni enostaven. Pa v svet, ki teče zelo hitro. Zdaj prva stvar, ki jo jaz res ponavljam in ji pač ne popuščam, vedno, ko mi reče, ne morem, sem jaz tako, to ne obstaja, sorry. Pač zmoreš vse in pač ne bova več tega niti govorile, ker pač ne morem, ne obstaja. Jaz bom vedela, kdaj ti res ne moreš, pa pač štekaš. Pač, ko imaš vročino, ko si bolna, ko si utrujena, vse take stvari so, ampak, probam jo pač opolnomočiti, pa probam, da jo, od nekdaj sem jo učila, da stvari sama počne, pač, da si umije zobe sama, da se stušira, da se obleče, da sama pospravi sobo, to zdaj uvajava, ker pač sem jaz vmes impulzivno kupila 3 mačke in bomo imeli 4. Never mind. In pač se treba navaditi, da ne ležijo stvari po tleh, da pač ne bojo požrle neke lego kocke. In sva se zdaj naučili, da vsak večer pospravi sobo in takoj, ko pač daš neko tako pravilo, pa rečem, bova vsak večer pospravila sobo in zdaj to nekako ponotranila in ni več problem in zdaj res pospravi sobo in je pač soba skozi pospravljena. Tako da načeloma pač jo učim tega, da je delavna, ampak ne za vsako ceno. Se pravi, da se posluša, pač probam jo tudi navaditi, da gre spat takrat, ko je zaspana. Se pač gremo spat ob 7:30, 8:00 zvečer, ampak probam tudi njej ta ritem, pa da se zbudi, pa da se sama igra, pa tako, da ima nek ta svoj ritem v glavi. Potem ena stvar, ki pač je nikoli ne forsiram, če bi jo kdo hotel, ne vem, lupčkat, pa je to ne bi pasalo, ali pa jo slikat, pa je to ne bi pasalo. Jaz pač vedno, ne. Tudi jaz jo vprašam, a te lahko slikam, pač, a te lahko objamem, take stvari. Pa če reče ne, je to za mene ne. Pač, in tudi če bi kdo silo, bi bila tako, rekla je ne, pač stop. Tako da, jaz vem, da ima ona svojega dadija mal rajš, ker on se skozi graznjo, pa res je dadijeva punčka. Jaz sem pač stroga, sicer sem tudi nice, ampak sem stroga, veliko bolj kot on, ampak se mi zdi, da ji bo to prav prišlo, tako da good cup, bad cup, meni je čisto ok, če sem bad cup v tem primeru. Tako da ja, pač nočem, da je pusi. To je to. Pa še to, da se še za trenutek vrneva k glavnim ženskam v tvojem življenju, se pravi mama, sestra. Kako vlogo imata oni dve v Avinem življenju? Ker zdaj ste, se pravi, ona ima nek trikotnik, a je v centru ali v nekem oglišču ali izven tega, skratka, kaj tebi pomeni, da je obkrožena ženskami? Ja, v bistvu teh žensk v njenem življenju je več, Ma moja mami, ki jo bolj pa redko vidi, ker sem jaz v Ljubljani, mami je v Velenju, ima moja sestro, ki pač potuje po celem svetu konstantno in jo tudi bolj pa redko vidi, ampak one dve sta od nekdaj zelo povezani in sta si tudi zelo podobni. Jaz tudi veliko te punčke iz Hey Julie spota vidim v Avi, in obe skozi rišeta in mislim, vedno, ko gre Ava k Urbanu in k Renati, Urban je tudi Velenčan, je pač to najboljš na svetu. Oni se najboljš igrajo, krohotajo, tako da tam ima en tak fun times, tako res se imajo radi. Potem ima pa še Nono, od svojega dadija mami, ki je pa tudi ful kulska in jo ima tudi neskončno rada. In pa ima pa še pač mami od Tomaža, pa sestro od Tomaža, ki pač se tudi povezujejo konstantno. Tako da ima ogromno nekih žensk in vsi jo imajo ful radi, Tako Ava ima sam tako največ možno ljubezni v svojem življenju. To je tudi nekako bil moj cilj, da kljub temu, da midva nisva skupaj, pa da sva imela midva nek konflikt, da to nikoli ne pride v ta krog z Avo, In sem marsikaj tudi požrla v tem odnosu zaradi tega, da pač ne bi do tega prišlo. Tudi nikoli nisva šla na sodišče se kregati. Pač
mi da imava vse interno urejeno, da pač ni čutila tega primanjkljaja ljubezni, da se slučajno ne bi ona krivila. Ne? Mislim, da je skupni imenovalec vseh žensk v njenem življenju ta, da smo vse zelo ljubeče in da ji vse puščamo prostor, da je to, kar je. Ne? Meni je pač pomembno, da je lahko to, kar je, tudi kaj goofy, da je pač lahko to, da je ni sram. Jaz ne bi rada, da jo je kadarkoli česarkoli sram glede sebe. Pač rada bi, da bi jo vse te ženske v njenem življenju naučile tega sprejemanja same sebe. A je bilo tebe, preden si rodila, kdaj strah, kako ti bo šlo kot mami? V končni fazi tudi zaradi tega, ker pač imaš en zelo nekonvencionalen poklic. So dnevi, ki si predstavljam, ko si lahko veliko doma, so dnevi, ki te sploh ni. Se pravi, že sam ta neka odsotnost nekega ritma, mogoče, o katerem si prej govorila, potem pač tvoja javna izpostavljenost, verjetno še 1001 stvar. V glavnem, a si kdaj imela tremo pred materinstvom? Ne, to bo zdaj spet ful smešno zvenelo, ampak jaz toliko delam in od nekdaj sem toliko delala. Pač preden sem jaz ratala mami, sem delala 2 faksa naenkrat, ker se mi je zdelo, da pač ni dovolj, da sem 10 ur na dan na faksu. In sem delala operno petje in harfo in nič ne delam na 50%, pač vse delam na 100%. In pol, ko sem pač zanosila, sem tako, the best, nov projekt. In sem nabavila ful knjig in šla na tečaje in delala vaje in naredila sem si razpredelnico vseh vitaminov, ki jih moram pojesti in koliko jih moram pojesti in v kateri hrani so, in pa sem jedla na polno. Pač, ko sem pol nosečnosti probala tak krožnik, pač 4 jajce, 3 kose kruha, pač milijon pršuta in sem tako, wow. Pa zato sem se zredila 30 kg, I see it now. Tako da meni je bil to en tak nov projekt, zdaj se mi je ful zanimivo. V bistvu, prav spomnim se, poklicala sem Renato ta prvo in je imela čist hecno reakcijo, pa da ne boš zdaj vsem povedala. Jaz tako, okej, ne bom. Hej, jaz sem noseča, aj čau, in pa sem poklicala vse. Takoj. Ne vem, pač meni je bilo to tako, okej, pač v redu, dajmo. Ful mi je bilo interesting, ne vem, nikoli se nisem tega bala, ne zares, razen tik preden sem rodila, ker me je pač toliko bolela, ne, ker pač porod je res hell. Pač, tako da to je bil en moment, ki me je bilo ful strah, pa spet ne. In če je, se pravi, biti mama tudi poklic, ne? Kako balansiraš med vsemi svojimi jobi, a ne, ker ti nisi sam glasbenica. Se pravi, nisi sam Astrid and the Scandals, ampak si tudi producentka. Nedavno si se podala v medijski svet kot voditeljica in slišimo, da ti je šlo ful dobro, da si v tem uživala, si kind of sama svoja menedžerka. Skratka, ful skrbiš za svojo kariero, ob enem imaš tudi druge odnose v življenju, prijateljske, partnerske, družinske in tako, in potem biti še ful prisotna mama, ki je mar za vzgojo. V glavnem, kako to shendlaš skozi dan? Ful ene slabe vesti, ful enega občutka krivde, a ne. Včasih se moram prav usesti pa s kom pogovoriti, pa dati na mizo vse svoje strahove, da so pol tako ne, pač ti si ful z njo, ti ful narediš za njo, ker se včasih počutim, kakor da nič ne naredim, a ne. Nekako imam v glavi skozi to, a ne, da pač tudi tega ne bi smela delati na 50%, ampak če se igram z njo, se moram z njo igrati 3 ure, zavzeto, prisotno in pa me tako, pač, ne vem, pač, kar malo scary, no. Kako zdaj spustiti iz rok vso to delo, ki me bo pol pač ujelo, ko se bom nehala igrati, ampak se učim z njo tudi tega, ne. Mislim, zadnjič sem videla en ful dober quote, kaj pa če more biti tako, da te pač otrok ustavi, a ne. Kaj pa če more biti tako, da pač z otrokom moraš hoditi počasneje, pa če si v trgovini, ki ti otrok pomaga, da greš počasneje, a ne. To so vse neke bremze, ki so v resnici nujno potrebne, a ne. Enako je v življenju, ne vem,
profesionalnega športnika, profesionalnega glasbenika, regeneracija in čas za počitek, se pravi regeneracija, prokrastinacija so ključne za ustvarjalni proces. A ne? In jaz mislim, da če jaz ne bi imela otroka, mene nič ne bi ustavilo in nikoli ne bi prišla ven iz tega lupa. In to je bil blazno nezdrav lup za mene. Jaz sem bila čisto vsako leto na urgenci s paničnimi napadi aprila, maja. Čisto vsako leto in v bistvu v deprija, in pa se ti pa kaj takega zgodi v življenju, kar pa ne predvidiš, pa kdo umre, pa na kak tak način umre, ki ti pač poruši cel svet, pa se pa vse za nazaj zgrne nad tabo in moraš potem samega sebe pobirati skozi vso to delo, ki ga imaš. In je pač tako nezdrav lup je, ni prav, da si v njem. In zaradi tega se mi zdi, da je ful fajn imeti eno bitje, ki pač ki moraš tudi počasneje govoriti od začetka, pa se počasneje premikati, ker ga rata strah, ker na začetku pač ne ostrijo, tako. Pa počasneje moraš govoriti zaradi tega, da te razume, pa da ni preveč informacij naenkrat, pa tako. In se ful tako malo počasni čas. Mogoče mi je bilo tudi nekaj časa scary, zdaj pa pač vedno bolj opažam, da je to tako najbolj potrebno tudi za mojo kariero, če sem lahko sebična, pa nisem, ampak ne. Ne morem jim tega, da si omenila, da si doživljala razne oblike stisk. Kako si se naučila to prepoznati, pa si priznati, da ti je bed, pa si najti način, da si boljš. To se mi zdi, da je kar en proces, in tudi preden ti pogruntaš, recimo s kakimi tehnikami, se lahko, ne vem, umiriš, stabiliziraš. Skratka, je tudi to najbrž vzelo kar nekaj časa. Ja, ful enih let. Tako govoriva o, ne vem, 20 letih. Jaz že, ko sem bila 10 let stara, sem vedela, da pač je nekaj drugače pri meni v glavi, in to je bila ta neurodivergenca, pač ta, ne vem, spekter ADHD. Vedela sem, da imam drugačne možgane in že takrat se prav spomnim, 2 taka trenutka sta bila v mojem življenju, ko sem si tako na glas rekla, ok, zdaj moraš pa začeti se ukvarjati s svojim umom, pač, zdaj moraš pa začeti brati o tem, ker te čaka dolga pot, In že takrat sem vedela. In isto, ta drugič je bilo pa tako, ok, ti res moraš iti stran od doma in moraš iti v Maribor, ker drugače se ti bo tle odpeljala, In sem zaradi tega potem šla. To sta bila ta 2 taka pogovora sama s sabo, ki sta mi v bistvu spremenila tok celotnega razmišljanja. In jaz se v bistvu že celo življenje ukvarjam s tem, ne samo s svojim mentalnim zdravjem, ampak z mentalnim zdravjem nasploh, in to je nek tak skupni imenovalec vseh mojih interakcij. Mene blazno zanimajo odnosi in ljudje in ful rada jih poslušam in jim dam pač ne platformo, ampak pač dam jim prostor, držim jim prostor, da so lahko odprti. Oprosti, kaj je bilo vprašanje? Na kak način, evo, konkretno zdaj doživiš panični napad, recimo, ja, no, tako. Šla sem čez, prav spomnim se, en prijatelj mi je umrl, naredil samomor in jaz sem zadnja pač govorila z njim in potem se je v bistvu cela ta zgodba odvila in takrat se je začel svašta mi dogajati. Od tega, da nisem mogla biti na faksu v zaprtem prostoru obkrožena z ljudmi, In kar je pri meni ful dober je, da sem gofla. In pač jaz ne morem, da ne bi govorila o teh stvarih in sem vedno povedala. In sem tudi šla do profesorjev in sem povedala, kaj se mi dogaja in da drugače procesiram in da me verjetno kdaj ne bo, ker me je strah priti. Pa nisem mogla harfe vaditi več sama v zaprtem prostoru. In pol pač prva je vedno komunikacija, držati stvari v sebi je pač brez veze, povedati ljudem, ker ljudje si pol delajo svoje scenarije, kaj se zdaj dogaja, zakaj si ti tak in večinoma obrnejo na osebno, da pač to njim delaš. Fajn je pač držati prostor in za svoje emocije in drugim ljudem dati pač priložnost, da izražajo svoje. Tega sem se v bistvu najbolj naučila v tem letu. Pač, ok, sva v neki situaciji, izražaj svoje strahove, probiva brez obsojanja to rešiti. In tudi, da samega sebe ne obsojaš skozi ta proces. Jaz pač moram priznati, meni najbolj pomagajo antidepresivi. Do tega je prišlo pač lani na koncu leta
In to je bil v bistvu zadnji kamenček v mozaiku, ki je meni dejansko pomagal. Pač, ker lahko sem prej porabljala ful energije in se pač držala gor in s pogovorom s terapeutom in ne vem kaj splezala ven iz nekih stvari, ampak včasih pač rabiš nekaj, ali za neko kratkotrajno obdobje ali pa pač obdobje ali pa za daljše. Tako da ful je enih tehnik, ful mi je pomagalo veganstvo, naprimer. To, kar sem nehala jesti v bistvu vse živalsko, to mi je pač ful pomagalo. Me je umirilo. Nehala sem pač konzumirati, s tem rečem, mrtvo energijo. Sej pač tiskani vegan je tako malo ampak Zdaj sem se spomnila tvojega predstavitvenega videa pred nastopom na EMI. Tam smo videli, da pač se ful gibaš, zdravo ješ. V glavnem tako, no, si s tem nekako pokazala, da ti je telesno zdravje pomembno. Zdaj se pogovarjava o duševnem zdravju. V glavnem tako si zelo bereš tudi očitno ful neke literature za odnos s sabo, za odnose z drugimi. V glavnem očitno te je res ful pomembno, da si okej, da si zdrava in postavljena. ja, ta moment mi je ful pomemben. In zato mogoče pravim, da sem to zrelost začela čutiti šele lani. Pa zanimivo, zakaj se je zgodilo to, a ne? Lani sem šla 2-krat na hipnozo. Hipnoza. Veganka, ne? Okay. Ampak imam eno frendico, ki je pole dancerka iz Francije in je čist huda. Tako tudi hodi se potapljati, ne, na ta nadah, pa potem pleše na teh globinah. Pa čist je luda in čist je huda, je ful. In ona pač izvaja meditacije prek Zooma, oziroma hipnoze prek Zooma. In ta prvič, ko sem šla, sem ji rekla, jaz hočem turati po Evropi svojo musko. Takrat še ni bilo nič, vakum. In greva v ta, ne? In so se mi začele dogajati stvari, da sem pač se prijavila na en seminar, pa na drug, pa to knjigo kupila, pa uno, pa ta kontakt, pa kontakt. In v enem mesecu sem nam naredila evropsko turo, ki je pol trajala od maja do začetka decembra, a ne? Na Kosovem se je zaključila, v Berlinu se je začela. In 8 držav smo dali čez. Potem ta drugič sem šla pa na hipnozo in sem mi rekla, da pa se mi zdi, da blokiram glavni ingredient v svojem življenju in sem mu dala ime Bean. Mr. Bean. Ne. Ne. Pač ta fižolček, to je v bistvu ta solarni pleksus, ta moč, a ne? To je nekako moja teorija je, da se rodimo kot čista duša, a ne? In potem se začnejo na to nalagati plasti. Družba, vzgoja, kar preberemo, se nalaga, ne? In potem prideš do ene stopnje, ki pač ne zmoreš več tega pritiska, teh plasti, ne čutiš več tega fižolčka in jih začneš trgati dol, ne? S terapijo, z masažo, z veganstvom, z hipnozo, z branjem te literature. Enega človeka spoznaš, drugega pač skozi neki strgaš dol in ko zadnjo plast olupiš, umreš. Ne še. Nisem še tam, ampak ja, nisem več čutila tega, a ne, hotela sem to ta otroški pogum, unapologetical me, a ne, pač in sem mi rekla, jaz hočem to začutiti. In takrat sem imela še mal blond pobarvane lase in se spomnim, da ni me mogla zbuditi iz te hipnoze sploh, tako mogla je 2-3 odštevati, da sem se sploh zbudila. In sem takoj naslednji dan začutila, da si moram lase pobarvati, dati naravno barvo nazaj. To mi je bilo ful zanimivo in lani je bilo ful transformativno leto za mene in zato sem lani toliko začutila, da sem ženska res taka, kakršna sem in nikoli ne žanješ takrat, ko seješ, a ne? In letos v bistvu žanjem to delo prejšnjega leta, mentalno delo.
Se pravi, nimaš nobene treme, nobenih predsodkov pred kakršnimi koli tako imenovanimi rečemo sam nekonvencionalnimi praksami, pristopi k telesnemu in duševnemu zdravju. Načeloma probam ne imeti predsotkov, čeprav folk, ki me pozna, pač pozna moje face, a ne, kaj kdo pride pa sem tako. Veganka. Oh my god. Choices were made. Ampak probam se učiti, da tega ne bi bilo toliko, ker me bremeni in tudi letos je eno tako prelomno leto, ko full cancelam to. Načeloma ne, jaz nič ne obsojam. Tudi probala sem že marsikaj, rada bi probala holotropno dihanje, neke ayahuaske ne čutim zares. Probala sem gobe, pa probala sem DMT, pa LSD, pa... Ampak vse, sorry. Ampak to for fun? Ne. Zaradi terapevtske ja, namene, pač vedno, ko se, karkoli delaš v življenju, ali si kupiš Steve Madden škorne, ali pač vzameš mikrodoz LSD-ja, mora biti agenda za tem, ker drugače si pač vrgo energijo v vakuum. In vedno, ko greš na ta journey, kakorkoli pač vzameš tega, mora biti nek višji namen, neka agenda. Prav spomnim se ene serije, ki je bila na Netflixu, ki včasih jim celo rata kaj kvalitetnega dati gor. Je bila serija How to Change Your Mind in je rekel, if you wanna get fucked up, you're gonna get fucked up. Če se hočeš sam, se boš. Če pa imaš ti namen, ok, vem, da moj prvi journey z gobami je bil doma v fletu. In sem vse lepo pospravila, šla pod tuš, se očistila in sem rekla, ok, jaz bi danes rada ustvarjala z barvami. In sem si pripravila platno in barve in muskico, Radioheade, v bistvu Rainbows plato. In se prav spomnim, da vedno, ko sem slikala, sem imela ta problem, da se mi je zdelo, da je vsaka poteza napačna in šele pol na koncu, ko se je slika nekako sestavila, sem videla, da so te napačne poteze pripeljale do neke, ampak vedno je bil ta strah pred napačno potezo in takrat se prav spomnim, da sem prav z vsakim potegom in pa sem začela kar s prsti slikati in sem bila tako, ok, ampak kaj pa če ni napačnih potez, kaj pa če je vse prav, kar narediš in je potem vsaka poteza pripelje do tega momenta. In pa sem tudi posebej slikala in mi je bilo ful zanimivo, tako si lahko predstavljate mene. Ampak je bilo ful bolj kontrolirano. Ampak tako, in sem takrat ful enih stvari predelala, tudi ni sam slikanje, tudi studijsko ustvarjanje, ker si ti pred mikrofonom v studiu je ful drugače, kot takrat, ko si pred folkom. Jaz sem vedno odprla okna, ko sem vadila harfo ali pa tudi na faksu, vedno sem nekomu igrala, ker mi je šlo na živce pač samo predrkavati stvari. Pač fajn je bilo, da je kdo šel mimo in se ustavil in poslušal in rada sem vadila s kom v prostoru. Čisto sam zato, da je bil nek ta feeling, da nekomu nekaj daš, da je nek namen, da nisem prazno ponavljanje, zato da boš ti vedno boljši, zakaj ne bi nekaj podaril. In vse te stvari sem se naučila skozi ta journey, naprimer, ki sem ga takrat imela. Ni zdaj tako, da pač te medicine konzumiram skozi, v bistvu jih že ful časa nisem, ampak takrat, ko pa sem, je bil pa jasen namen. Me pa, kot pravim, ful zanima holotropno dihanje, ker se da do teh stanj priti tudi samo z dihanjem. Ampak nisem še tam. Zdaj sem trenutno na tem, da niti alkohola zares ne pijem ful velik. Mogoče zadnje 2 tedna malo več. Ampak drugače pa tisti, ki gleda v riba rad za rak, po mojem misli, da sem alkoholik, ampak res nisem. Si rekla, nimaš predsodkov, očitno se jih tudi ne bojiš, ker pač roko na srce, družba je do javnih osebnosti, sploh pa do žensk, se mi zdi, ali pa rečva še do mladih žensk, ful neizprosna. In kadarkoli izrečeš, kakorkoli se oblečeš, vedeš, je lahko hiter na naslovnici z nekim šokantnim naslovom, vzeto iz konteksta, ne vem, Astrid se pa drogira. Recimo zdaj, upam, da nisem zdaj komu dala kakšne ideje. Ampak iz tega, kar si zdaj povedala, jaz si predstavljam, da se hitro najde kdo, ki bo dal ta headline, pa pol mogoče čisto korektno povedal zgodbo, da si pač preizkušala razne metode za introspekcijo, ampak vendarle, v glavnem, my point is, te kaj bremeni tvoja podoba javna, ne samo fizična, valjda pač nasploh koncept Astrid.
Pa jaz ne vem, če sem jaz tako slavna, da se lahko res pogovarjamo o tem. Jaz mislim, da nisem. A ne? Zadnjič me je nekdo prepoznal iz neke serije Žnjo izpred 10 let in zelo tako. Ste gledali Emo? Ali pa folk me ustavlja pa reče, meni je ful všeč Coconut in sem tako. Ja, 8 let nazaj. Pač takrat je bilo dreaming of that coconut, pač aloh ne. Ne, zares me ne bremeni. Se kdaj zgodi, da me kaj ujame nepripravljeno, a ne? Naprimer, ne vem, sva enemu uredniku poslala v poslušanje plato, a ne? Jaz pač sem mnenja, da se ta plata ima različne stile gor, pa ne rabi biti vsemu všeč. Sam, če ti res poslušaš, vidiš, da je ful kvalitetno narejena in pač jaz vedno malo zgubim spoštovanje do koga, ki reče, ja, to je pa tako malo, ne veš, kaj delaš. Sem tako, ok, nimaš pojma, v redu je. Ne bo vas sploh pogovarjala. In ta urednik je pač šel na ta nivo in me je ful nepripravljeno ujel, a ne, ful mi je tako v bistvu šel v neke detajle, kaj se njemu zdi in koliko jaz ne vem, kaj delam. To mi je bilo, na primer, tako malo, sem nekaj časa rabila, da sem predelala. Mogoče je tudi to na čist napačnem timingu izvedel, ker smo bili pač tik pred tem, da gremo na oder na Emi. Tako res zelo the best. Načeloma bolj kakor to, da je osebno, a ne, da je kdaj kak komentar, ki govori o meni na čist weird način, me bolj ta dialog, ki ga imamo v družbi, me bolj to prizadane. Pa koliko v bistvu moraš biti ujet kot človek v nekem loopu, da pač sediš na Facebooku in nekaj takega napišeš, a ne? Pač tako, res imamo priložnost kot družba biti nice, a ne? Pač in je ljudje, kar ne sprejemajo in koliko morajo biti ujeti v nekem svojem svetu, da tega ne znajo spremeniti, a ne? Ta onemogočen dialog, a ne? Tako kakor v nekem prepiru, ko nekdo odkoraka stran in zgubiš priložnost, da bi skomuniciral, a ne? Ker je v bistvu ful enosmerno in ne moreš nikamor projecirati te energije in ne moreš komunicirati. In to me, na primer, najbolj bremeni, da pač je nekdo sposoben nekaj takega napisati in da ne moreš v bistvu skomunicirati, ker jih je tudi preveč, a ne? Pa tako, kam gremo kot družba, da je to toliko sprejemljivo, a ne? Sej svoboda govora, ok, ampak kaj pa kulturna pismenost, kaj pa emocionalna pismenost, kam se to zgublja, a ne? Ne vem, pač vidim, da so moji starši naredili zelo dobro nalogo, a ne? S tem, da sem jaz veliko brala, pa bila na koncertih, pa da smo se pogovarjali o teh stvarih, a ne? Zakaj se starši ne pogovarjajo s svojimi otroki o tem? Ker mi vzgajamo naslednjo generacijo Facebook komentatorjev. In pač upam, da ne, no, upam, da bo to takrat že kaput. Ampak tako, to me bolj, a ne, iz tega moralnega vidika me mal pogreje. Je bil pa zanimiv moment na Ribarat Sarak. Jaz sem imela tisti teden pač strašen navdih za styling. Drugače sem veliko v nekih udobnih cotah, takrat pa korzeti, pa posod neki kristalčki. Se prav spomnim, ko sem prišla na prvi termin snemanja, je bila producentka tako, tebe bojo raztrgali v komentarjih. In sem tako, amazing! In naslednji dan še več kristalčkov in špangice in telepetkice in cela v roza in gremo. In pa sem res cel teden ful ustvarjala in sem bila tako, pa zakaj? Ok, lahko me raztrgajo, ampak I've lived. Pač jaz sem živela svoj life ta teden. Pač meni je ful to pasalo. Zakaj bi zdaj jaz zaradi tega, ker me je strah nekih komentarjev, bi se pa zdaj downtunala? Zakaj, če pač redko imaš priložnost, da pač se ti tako poklopi vse, da imaš dejansko čas in navdih in energijo, da si pač res nor. A ne? In zakaj ne bi bila? In pa me niso raztrgali v komentarjih, so Nastjo bolj. I love her though. Pristnost, iskrenost, to je tisto, ne, kar pač, s čimer lahko zmagaš. Ali kaj? Ja, se pravi, včasih se pač kaj poklopi v vesolju. Mogoče so šli the worst Facebook komentatorji glih na nek dopust v prikolce od svojega podjetja v Strunjan.
Okay, kaj pa se pravi, v tej industriji? Ne? Si predstavljam, da je tle ful ene tekmovalnosti, ali ne? V glavnem, a si tak under pressure nenehno, pač kak se vesti do drugih, pač to, da se postaviš za sebe, da ti mora uspeti, ker če ti nekaj spodleti, so pač potem vsi ti faili, so kar naenkrat big deal in ne vem, no, v glavnem, kako ti je kot mladi ženski v tem v bistvu zelo neusmiljenem pop biznisu? Ni nujno, da failaš, a ne? Zdaj, kaj sploh je fail? Kdaj se meni kaj zdi fail, pa se nobenemu drugemu ne? Jaz mislim, da sem sama sebi svoj največji kritik. Mogoče se najbolj bojim nje, a ne? Te. Ki pač živi v nekem mojem alter egu in pač tudi mene obsoja. Ampak ja, načeloma pa ne vem, se tudi zdaj, ko smo delali Slovenko leta, ne? Pri Slovenki leta je bilo tako, da sem jaz pač to producirala in potem jo vodila in nastopala in to so bili pač Kankan in sem zraven pela in opera je bilo treba peti in tu še in pol nek Taylor Swift komad. Choices. Ampak ne, ona je novodobni Shakespeare, valjda. We don't judge. And we don't listen. V glavnem, pač ful je bilo nekih različnih vlog in nekega preoblačenja in to in se prav spomnim, da me je ful, preden sem šla na oder, spraševal, a te je kaj strah? Ne vem, da se pa tako, kaj sploh ne razmišljam o tem? Ne vem, pač grem na oder, naredim, a ne? Vse vemo kaj, vse smo vse naredili, se diham ta projekt že mesec pa pol. Načeloma me ni strah failanja. Mi pa ta industrija ni cool. Pač ful je... Zelo je težko biti glasbenik v tej dobi, a ne? Zdaj, jaz nisem bila nikoli pristaš tega, da si samo v neki stvari, tako kot naprimer pač Luka Dončić, ki pač cele dneve, celo življenje meče na koš, a ne? In pač se to zelo pozna, on je tako na najvišjem možnem nivoju, a ne? Zdaj, jaz pa nisem nikoli bila samo v eni stvari, da bi zdaj 10 ur na dan vadila samo harfo in bi to pripeljala do najvišjega možnega nivoja, ne? Ampak delam toliko enih stvari ves čas. Zdaj, če ne bi imela tega, bi me mogoče bolj bolel, da pač je glasbena industrija toliko neizprosna, ker bi bila ful bolj v tem, da zdaj pa jaz moram nujno uspeti in da če ne bom uspela, je konc mojega lifea, a ne? Jaz si tudi ful želim imeti hiško z posestjo in želim si imeti krave in koze in pač še več mačk, kakor jih bom imela od aprila naprej. In kakega psa in prašičke in kozice in pač in knjižnico in nek umeren life in predvsem sem ful začela v tej industriji, v katero smo lani padli, s tem, ker sem jaz pač naš projekt pelala v Evropo, sem zgubila ustvarjalnost in to sem najbolj pogrešala. In tik preden smo šli na emo, sem bila jaz v bistvu na tem, da neham. Da pač pustim Astrid and the Scandals, naredila sem novo ime, ki je ful dobro in tako, zakaj zdaj? Pač šlo bi že 10 let nazaj imela to ime, ker čist hudo, ne bom povedala. In pač sem bila tako, jaz bom dajala ven sam neke demote in sam ustvariva, ne, sem rekla, to mi jo deva sam delati, pač jaz ne morem več tega, kakšen imam imidž, pa ne vem, pa teh spotov, pa tega fucking distrokida, pač mi nalagamo muziko prek distributorja, ne, in pač že distributor ti pobere full cache in ti ne moš direkt na neko platformo nalagati, že tukaj izgubljaš cache, ne, potem ti pa pač platforme nič ne dajo nazaj. Spotify daje, ne vem, 0,0000003 centa na, pa še to, če imaš nad 1000 predvajanji na leto, ne, tako pač res je čist nemogoče. Spot te košta od 4 ure naprej, ne. Plata, če nimaš pač fanta, s katerim produciraš. I was smart, yes. Je te pač koštala tudi po 10-15 ur, ne? To so ful velike cifre. Tako da ja, je pa problem glih v tej besedi industrija, ne? Ko ustvarjalnost postane industrija, je to pač njeno pokopališče, po mojem. In
se pozna. Pozna se na tekstih, pozna se na komadih. Veliko manj je takih komadov, ki bojo forever komadi, tako kot je naprimer Stairway to Heaven. Ne? Komadi so dolgi 3 minute, čim daš 5-minuten komad ven, te je že strah. Ja, da ne bo nikoli na radiju. Jaz imam pač komad Berlin, ki pač ga ne predvajajo glih zaradi tega, ne? Ampak ne, razen Radio Študent, oni mislim, da ga. Tako da ja, pač problem je v tej besedi, a ne industrija. Slovenska glasbena scena, to je tudi ena fraza, ko pač se kar naprej pojavlja. In tokrat slišimo, ja, to je zaradi tega, ker je pri nas scena taka in taka. Recimo, da nekomu je uspelo, nekomu pa ni uspelo. Kaj moraš početi? Kak muzičar, če se zdaj samo o muziki pogovarjava, kako muziko moraš delati? Kak glasbenik moraš biti, kak performer, da ti na slovenski glasbeni sceni lahko rata, tako da imaš vsak vikend špil? Ja, pač ne vem, najbolj so uspešni nek Oberkrajina, ne? Pač nekaj, kar je v šotorih, kar lahko pač vsak vikend nastopa. Zdaj ne vem, kako naj ti odgovorim na to vprašanje. Slovenska scena je razdeljena na par delov, ne? Jaz pač nisem del te šotorske scene nikoli bila, tudi ne vem, če bi se dobro počutila na njej. Kar je ful dobro pri tem je, da ti ni treba delati nič, kar pač nekdo pričakuje od tebe. Pač ne rabiš tega delati. Zdaj, a bo rezultat isti, kakor ga ima, naprimer, ne vem, kakor ga imajo Modrijani? Verjetno ne, ne, ker pač ne delaš nekaj, kar je všeč masam. Ampak a bi bila jaz happy, če bi delala nekaj, kar je všeč masam? Ne, ker nisem tak človek. In se mi zdi, da je slovenska glasbena scena ima zelo svetlo prihodnost. Tudi veliko bolj smo revolucionarni, veliko bolj smo tako uporniški, veliko bolj si upamo biti to, kar smo. Ne? Mogoče saj sem mal zdaj v nekem takem zaprtem krogu, ampak načeloma sledim temu, ne, da pač delam to, kar mi sede. Čuješ pa veliko komentarjev na ta račun, valjda, ne, da zakaj ne delaš v slovenščini, zakaj delaš to, zakaj imaš toliko različnih stilov na albumu, ja, pač krčem, kaj je, pač to. Nič ti ni treba, ne. Zdaj, ja, je pa taka scena, ne moreš glih živeti od muzike, lahko, ampak težko. Nimamo nekih avtorskih pravic, naprimer največji slovenski bendi tukaj težko preživijo od muzike. Če bi bili na takem nivoju v Angliji, bi bili pa pač milijonarji, ne? Naprimer. Tako, je razlika. Ne vem, če sem odgovorila na vprašanje. Mogoče ni bilo to vprašanje, kot je iztočnica za to, da slišimo pač tvoj pogled na slovensko glasbeno sceno. Se pravi, v tem polju nisi sam glasbenica v smislu performanka, pevka na odru, si tudi plesalka, ok, to je še vedno na odru, ampak v glavnem delaš tudi ful v zaodrju. Ne sam zase, za svoj glasbeni projekt, tudi za druge glasbene in ostale umetniške kolege. A ti je problem si izbrati eno stvar, pa si reči, evo, zdaj bom pa sam to terala, tako kot Luka Dončić, pa se ne želiš odpovedati vsem ostalim poslom, projektom, ali pač enostavno tako uživaš v tem multitaskingu, ali se še iščeš, ali v čem je fora? Ne, v bistvu ne, da se še iščem, ampak vedno znova se najdem. Se mi zdi, da je to nekaj, a ne. Vsakič, ko pride nek projekt, sem tako, ok, to je pa zdaj res to. In pa pride nov in sem tako, aha, ne, to je tudi to. Ampak v bistvu spet oguljena fraza, skupni imenovalec je pač produkcija pri meni. Produkcija pa nek management zares. Jaz tako delujem, da pač ful hitro berem ljudi, kar se tiče projektov. Ful hitro preberem ljudi in vem, kdo bo pasal kam, skoraj v sekundi. In pač vem, kdaj kdo ne paše več kam. In na tak način potem sestavljam ekipe. Spravi, to je nek tak moj največji talent, da pač sestavljam ekipe, da vem, kdo bo kako stvar odfural, da mu bom lahko zaupala. Se kdaj zmotiš, pa je treba. Naprimer, zdaj sem imela to situacijo z eno kolegico, da je bilo treba mal
malo popizditi, ampak sva pol zgladila in je bilo kul, ne. Ampak tako, produkcija je nek tak common ground, kjer lahko vse te svoje talente tudi živim skozi projekte, ki so namenjeni drugim. a ne. Zdaj, to je vse art, a ne. To je vse pač organizem. Nič na tem svetu ni samo in samo obstoječe, vse obstaja v odnosu do nečesa drugega. a Ne? In zdaj, velikrat pogruntam, da jaz, naprimer, ne vadim harfe ful, ali pa ne vadim ful petja ali pa ful plesa, ampak na najrazličnejše načine lahko nadgrajujemo svoj talent, tudi če ni mehanično ponavljanje. a Ne? Ti lahko pač gradiš svoj glasbeni vokabularij tudi takrat, ker nisi vpet kot prvi subjekt v tem, ne, ustvarjanju. Lahko si samo poslušalec, neki pa se to še zmeri gradi. Lahko greš, ne vem. Mislim, vsak tak projekt mene tudi gradi kot ta uomo univerzale, ta ideal, ki je pač meni od nekdaj to všeč, ne, univerzalen človek. To so v renesansi že poznala, ne. Takrat so bili vsi umetniki, vse. Michelangelo sicer je zase govoril, da je pač, ne vem, je on rekel, da on ni slikar, ampak da on ni kipar, ampak je slikar, nekaj od tega, kar šlo mi je z glave, nima veze. Ampak on je vse stvari počel, tudi pisal je pesmi, tudi, a ne, tudi bil je kamnosek, a ne, njegov oče je kupil, ne vem, kamnolom. I am smart, ampak pač moji možgani so tako bla, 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 bla. No, ampak glih to multitaskanje, pa prej, ki si omenila, da si že v otroštvu čutila, da na drugačen način delujejo tvoji možgani. Pač, ni to fucking exhausting? Ali ti res uživaš v tem, da imaš nenehno milijon nalog v glavi? Antidepresiv. Ok. Hec, ampak tudi ne. Ne, pač res si predstavljam, mislim, evo, biti producentka ene take prireditve, kot je Slovenka leta, ali pa pač spraviti skupaj en video spot. Mislim, to so ogromni projekti. Ful ljudi je treba poklicati, skozi skozi under time pressure, a se bo išlo, ali se ne bo, pa se je treba Vedno na se ljudi izide. zanesti. Vedno se izide. To je. Mi smo imeli 1 mesec pa pol za ta projekt. Pač to je projekt, ki se ga dela 3 mesece in mi smo ga na vrhunskem nivoju speljali v mesecu pa pol. Vse se da. Ful je fajn, da pač nisi sam, se pravi, vse obstaja v odnosu do nečesa drugega. Ne? Nisi sam, ne gradimo sami teh projektov, nisem jaz vsega tega naredila sama, ker če bi mogla, bi bil krep. Pač. Verjetno, ne vem. Ampak ja, pa tudi verjetno bi bila veliko bolj izčrpana, veliko bolj bi me požrlo, kakor pa to, da jaz lahko zaupam ljudem. Pri takih velikih projektih je pač najbolj pomembno, da ti ustvariš mood. Se pravi, ti ustvariš prostor, v katerem lahko ljudje delajo, dihajo ta projekt in v bistvu živijo svoje poslanstvo. Ne? Ti jim pač narediš prostor in potem jim daš zaupanje. To pač direktor v podjetju, v katerem sem jaz zaposlena, torej DAF Lighting oziroma DAF Production, on v bistvu mene tega na dnevni bazi uči. Jaz sem tudi prišla v to podjetje kot nekdo, ki je samo na sestanku rekel, jaz sem v bistvu ful dobra producentka in je bil tako, ok, prav. In pač mi je dejansko zaupal, ne, in pač mi je zdaj glih napisal, da se nisem zmotila, ampak če ne bi on meni dal tega zaupanja, midva ne bi nikoli naredila. Mi da sta se septembra odločila, da ne bomo DAF Lighting, ampak bomo DAF Production, ne, da bomo delali dejansko event, to, kar je naše poslanstvo, evente za folk, ki bo pač spreminjal njihova mentalna stanja in jih domov pošiljal izpopolnjene. Pač to je neka naša vizija in to se tako hitro začelo odvijati in če ne bi bilo njegovega zaupanja, se to ne bi zgodilo. In enako jaz naprej, ne, vsak del ekipe je to. Mogoče pa podiraš ta mit, da umetniki, to so pa oni, ko so ful neorganizirani. Ko rabijo 5 menedžerjev za to, da pridejo skozi dan, ko ful pozabljajo, ker so pač tako kreativni in živijo v tem neredu in pač se na njih ne da za to, za ono, za tretje, ne vem kaj. Vsaj tak, no, skratka, ful velikrat za koga rečemo, ja, pač
umetniki? Ne vem, to je zdaj težko, ker res ne delam z ljudmi, na katere se ne morem zanesti. Pa tudi sama očitno nasodiš med njih. Glavno si organizirana umetnica, wow. Ja, ne vem čisto točno, kako bi se opisala. Sem organizirana večino časa. Ja, v bistvu sem malo hiperorganizirana, mogoče se ne vem. Sama sebi sem kontradiktorna, trenutno. A si mal tam na oni strani perfekcionistke, Ja, kontrol frika? I live there. Tam sem si zgradila hišico na tem perfekcionističnem hribčku, ja. Ja, ne, absolutno, ful. Ampak sprejemaš pa svoje nepopolnosti. Ja, se učimo, ne. Zdaj, je celo dokazano, da imamo več personalitijev, ki živijo v nas. Jaz jih imam definitivno. To sploh ni dvoma, ampak imamo jih več, ne, in eden je lahko bolj organiziran od drugega in pač na različnih obdobjih se pokažejo, različni triggerji jih pač sprožajo. Se ne govorimo o neki bipolarni motnji ali pa split personality, ampak imamo različne dele sebe, ne, ki se pač izražajo. Tako da ja, en moj del je blazno perfekcionističen, drug del je pa ful spontan. In oba imam rada, oba mi nekaj dajeta, ne. Zdaj v zadnjem letu se pač učim imeti rada te svoje dele, a ne. Pač, sej imam tudi svojo temo, ampak aj lahko dam prostor tej temi. Tudi na Emi se mi je, na primer, tako zanimiva stvar zgodila, glih ta urednik, joj. Po nastopu on meni, da se mora manj gibati na odru. Med tvojim performancem? Ja, po mojem nastopu na Emi. Pač ti speleš Emo, to je tako res big project, pa res sem dala 6 urjev v ta projekt svojega denarja, zaradi tega, da je vsak iz ekipe dobil vsaj del poštenega plačila, a ne. Zrihtala sem jim 3 goodie bage, takle šopek je vsaka dobila, imele so cimetove rolce, imele so kosilo, imele so, ne vem, pač vse je bilo narejeno, imele so kostume, imele so make-up, imele so lase, vse sem jim zrihtala, da so pač lahko se ljudje razvijali in naredili najboljši možen projekt. Imele smo ful mal časa in po evropski turi in po decembru, ki je bil uničujoč za vse nas, ki smo bile vse čist pregorele, smo se mi takoj spravili delati Emo in takoj naredili to koreografijo, ki ste jo videli. To je bilo v 3 dneh narejeno, a ne. In potem po vsem tem ti nekdo reče, da si ti malo manj premiki, a veš, kaj si ful zadihana, ko poješ, pa tako. In takrat je meni počel film in sem pač rekla, da se bova nehala pogovarjati in sem ful zaloputala z vrati na RTV-ju, tako odkorakala sem, čisto sem bila drama queen, ne. In pač zaloputne z vrati moje plesalke kva, ne. Ona ni nikoli tako, jaz sem vedno ful nice in pol tako mlajša generacija plesalk so bile čisto gorčne, tako Astrid, tako se pa ne moreš obnašati. Koreografina je pa stara 32, 32 in je bila tako, ne, dej ven, vse, tle lahko vse daš ven, ne. In sem dala in sem imela priložnost biti jezna in nisem bila obsojena in pa so bile tudi ostale so tako, ja, dej ven, vse cool. Vse lahko handlamo. In pa sem bila to, kar sem, ne, in tudi tema je lahko sprejeta, če so pravi ljudje in vse te dele sebe nekako. Letos je res eno tako dobro leto za to, no. Tako, se mi zdi, da grem v pravo smer tudi s tem. Da ne rabim biti več toliko samodestruktivna in samokritična. Lahko je malo bolj empatična, malo bolj ljubeče. Na svet tistim mogoče, ja, ki so ful o tej svoji temi in imajo ful krivde zaradi te teme, kako začeti vzpostavljati ljubeč odnos do sebe, bolj prizanesljiv odnos do sebe, si dovoliti, kdaj popustiti. Tukaj je pa zdaj razlika med ciljem in potjo do cilja, ne. Če si ti zaljubljen v cilj, ne boš mogel nikoli toliko uživati v poti do cilja. Se pravi, jaz odkar učim otroke, zdaj ne več, ampak učim že 10 let petje, vedno rečem na 1. uri, naučila se bova najpomembnejše besede v tvojem življenju ever. Proces. Pač vse, kar delaš, je proces, a ne. Ti nisi nikoli končni produkt, a ne. Tudi, ko bomo umrli, ne bomo končni produkt sebe, a ne. Se ne vemo, kam gremo. Mogoče se sam pač preslikamo v sporedno vesolje in so tako wow, da so vsi nagi.
Ok. FKK. No, ampak nikoli nisi svoj končen produkt, a ne? Vedno si nek skupek vsega in proces je tist, ki te na koncu pripelje do tega neulovljivega cilja, ker ko prideš do njega je že nov cilj, a ne? In je skozi pot in skozi se premikaš naprej in celice so tako, ok, ona se premika naprej, it's not time to die, let's transform. In pa se dejansko obnavljajo na tak način, da se ti premikaš naprej, a ne? In to, ko si v temi, ti nisi končni produkt. Tudi, ko si v temi, to mogoče sploh nisi ti, a ne? Te misli, to mogoče sploh nisi ti. Večinoma ne, a ne? Ti misli kar neki one tam in pač... A ne? Pač proces je vsak dan... Jaz sem bila že v takih temah, pa sploh ne morejo se primerjati s temo ljudi, ki pač živijo na nekih vojnih območjih, Bog ne daje, ne? Ampak vsak nosi svoje breme in dokler ne občutiš teže bremena nekoga drugega, ne veš, koliko je težko, ne? Poznaš samo svoje in če je moje breme 10 kil, je nekomu njegovih 2 kili toliko težkih, kot je mojih 10, ker ne poznam mojih 10, a ne? Tako, in sem bila že v zelo težkih obdobjih življenja in razmišljala o tem, kako bi našla izhod, ampak vedno je dan za dnem, korak za korakom. Vsaka odločitev, ki jo sprejmeš, je del tega procesa. Ne? Zdaj, najboljše je govoriti o tem, pa iskati ljudi, s katerimi si lahko avtentično ti. Tako je ljudi na svetu, da pač, če ti en tam neki, pač obstaja še ful, lahko najdeš ljudi in potem tudi v različnih obdobjih se kdaj srečaš z ljudmi, ki kdaj niso s teboj klapali, pa so zdaj oni na neki stopnji, da se pač ujameš. Vedno se je treba obkrožati z ljudmi, ki so nice in s katerimi lahko rasteš in s katerimi je ta proces lažji in govoriti o tem in piti vodo. Pač, naprimer, ne res, pač, ker si ful slabo, ja, mogoče si res, to je pač najboljši na svet, pač 5 popit malo vode, 1 deci vode, 2, mogoče je samo to, a ne, pač včasih smo v temi zato, ker premalo jemo, včasih smo v temi, ker premalo spimo, včasih smo v temi, ker, ne vem, nam manjka, ne vem, B12. Veganka, ja, pač, jaz sem v temi, ker mi manjka B12, a ne. Tako, pač včasih so čisto preproste rešitve, ali pa pač, ne vem, si na nekem projektu, pa z nekom hočeš delati, pa je ta model kreten, pa potem samega sebe obsojaš, je v bistvu ne, pač sam ta model je kreten, se ni nič tazga, ne, pač sam ne boš delal s tem modelom in to je to, greš naprej. Tako, don't let the slip become the slide, a ne. Se pravi, napaka ne rabi ratati serija napak, lahko je napaka in si tako, ok, cool, to me je nekaj naučil, grem naprej. Ni pa vedno lahko, a ne, ker te emocije so ful težke včasih za naše telo in nismo jih vedno pripravljeni čutiti. Zdaj, sam drugega ti zares ne preostane, ker če jih ne boš zdaj, te bojo enkrat v prihodnosti napadle, a ne, ka boš najmanj pričakoval. Se pravi, soočati se s temo brez obsojanja in v komunikaciji, a ne. Zdaj, jaz sem glih eno tako situacijo v življenju, ki je bilo treba skomunicirati neka določena čustva in 2 pravili sem vzpostavila v tej komunikaciji. Prvo, ne obsojamo se drugega in postavljamo težka vprašanja. Se pravi, svoje strahove izražamo. Se lahko vse dialog, če se pa ne da, se pa pač ne da. S takim človekom pa tudi ne moreš zgubljati časa. Tako da komunicirati. Jaz tudi velikrat napišem na Instagram, pač I'm here. So vse en, napiša, ne. In mi je že ful veliko ljudi, ki jih nikoli nisem srečala, so mi napisali, kaj se jim dogaja. Sem si vzela tistih 20 minut in se pogovorila. Včasih rabiš samo nekomu povedati, ne. Včasih rabiš samo besediti stvari, da potem nehajo biti tok meta, ne. Ker začnejo se meta emocije dogajati. Ti si žalosten ali pa jezen in potem te je sram tega, ker si jezen, zaradi tega, ker ti ni bilo dovoljeno biti jezen, ker si bil otrok, ker je bilo to slabo in te je sram tega, da si jezen in pa si žalosten zaradi tega, ker pač nočeš tega sramu občutiti in potem te je strah, ker so že ta 3 občutenja toliko težka in o tem govori Milivojevič v knjigi Emocije, ne, pač to so meta emocije, ki se začnejo takole kopičiti, nista jeza, ne, ker ti čutiš jezo in si potem jezen zaradi jeze in si potem jezen zaradi tega, je to pač ta jeza, ki hrani samo sebe in to so najbolj destruktivne stvari in za telo in za tvoje okolje, v katerem si. Pač tok. In izpi kak deci vode. Spi deci vode.
Počasi gre pogovor za spletno občinstvo v koncu, ker si omenila literaturo, po kateri posegaš, mogoče z eno tako serijo navdihov za poslušalke in poslušalce. Kaj praviš, kaj prebrati v mesecu marcu? Zanimivo. Meni je ful spremenila življenje Glennon Doyle Untamed. To mi je ful spremenil, pol to zdaj ne me obsojati, ker bom to rekla, ker je res ful huda knjiga, pa čist nepričakovano, ampak Julia Fox, ta bejba bivša od Kanyeta, pa she's so much more than Kanye's ex, ampak napisala je pač knjigo Down the Drain in pač je bila tako, well, I wanted it to be a masterpiece and then I just had to write a masterpiece in pač je napisala a fucking masterpiece. Pač ona Italijanka ima tok bogat jezik in meni je to ful dali, ima tak life, da si samo ono, pač girl, a res, a Kanye tudi, ali kaj. Ampak tako, mislim, ta knjiga je res amazing, to mi je čisto spremenil life. Pa kaj pa zdaj berem tazga? Zdaj berem neko slovensko literaturo. Ampak te dve, naprimer, sta dve taki knjigi. Okay. Pa... Špela Setničar, Vse, kar ti moram povedati, pesniška zbirka. Very nice. Very nice. Cool. Hvala, bomo dodali na našo izmenjevalno knjižno polico v klubu MC Plac. Kaj pa od muzike? Kaj si trenutno v tej fazi procesa? Kaj si zarolaš, ko si full down, da te dvigne, in na drugi strani, ko se zbudiš, ready for new day, kaj poslušaš takrat? Ful rada poslušam na gramofonu Billie Holiday, plata Lady in Satin, pa še ena njena Lady Sings Blues, mislim, da je ta plata, sorry, zdaj ne vem, če sem čist tam, če možgani so spet. Pa Fontainesi so mi ful hudi, ta nova plata, njihova Romance, Fontaines DC. Lola Young, ona mi je bila eno tako ful veliko odkritje lanskega leta. Pa zdaj so Murphy dali novo plato ven. Moram, moram. Kako je že naslov? Kak je naslov? Bomo dali v podnapise. Pač nekaj rdeča naslovnica. Pa to je moj fant, jaz to poslušam že pol leta. Oh my god. Sej ni važen. Evo, Murphy, sej ni važen. Hello. Oh my god. Hello. Murphy, hello, evo, ta je zanimiva. A ja, pa Astrid and the Scandals, Today at 1848, čisto hudi. Sicer malo ne vejo, kaj delajo, pač ne vejo čisto točno, kaj bi radi. V malo je tako, in kaj bi smislil, ampak je kar kul. Se pravi, malo literaturo, malo muziko, še kak film. Oh, Anora, oh my god, okay. Anora. Moj alter ego, Def. Definitivno, I love her. Pač ful so mi zanimive striperke. Meni je to tako najjača kultura ever. Pač ti njihovi nohtki in petkice in drogi in laski in bleščice. I love it. Pač. Tako da meni je bil ta film tako hud. Ja, itak, pač Poor Things od Martin. Jorgos Lanthimos. Pa pač njegov Kinds of Kindness, to je tudi pač ful ena taka. To sem zdaj nazadnje gledala. Včasih sem ful več filmov pogledala, kakor zdaj, ampak se vračam na to. Netflix je marsikaj uničil, ne? Pač greš tja in porabiš pol ure, da najdeš nekaj v tej kupici sena, dobesedno, in pač ti pade dol vse. Tako da imam rada te spontane, pa ful rada grem v kino gledat, kaj. Cool. Ok, pa či za konec. Zdaj po Emi se je tudi Astrid in the Scandals začelo ful dogajati.
Ali bi v kakem... kje je proces tega, na kateri točki, evo, ko bom vprašala, na kateri točki je trenutno proces tega tvojega glasbenega projekta? Zdaj, ideja je, da pač se naredi Astrid and the Scandals show, ampak mi noben komad moj ni všeč več. Za vaš šov. Tako da ne vem, čisto, kaj se dogaja. Tudi to mi v načeloma ni, ampak moja ideja je, da bi v naslednjem letu mogoče šlo to v Evropo. Ne vem čisto točno, kaj naj si mislim trenutno o Lifeu, ker je tako polno presenečen. Trenutno sem bolj na tem, da ga res uživam, a ne, ker zdaj ful časa nisem uživala v Lifeu, zdaj se mi pa zdi, da sem v teh 2 tednih začela res zajemati s polno žlico vse in mi imamo v soboto koncert in še nismo imeli vaje. Ampak itak znamo igrati, kaj se sen. Pač, ful bo dober, pridite pogledat. Sem tle ful manjši odr, ne vem, koliko boš lahko tle imela. Ne, cool je, boš šla pa dol. Vedno grem malo dol. Ne vem, pač, trenutno nimam nekih idej, čisto točno, kam bom to peljala. So neke utopične ideje, ampak vedno se začne z utopičnimi idejami, ki se potem same od sebe razvijajo. Ne? Najbolj fajn pri vsem tem ustvarjalnem procesu je, da ti včasih sam daš neko idejo v eter in se potem live zgodi, ne? In te preseneti. In trenutno sem sam na tem, da bi se rada pustila presenetiti. Tako se mi zdi, da sem dovolj vlagala energije, da se pa zdaj lahko stvari kar malo tako zgodijo, ne? In album že lepo jadra, pač se že dogaja, ne? Pa tudi začele so se neke nove glasbene ideje ustvarjati, pa malo sva spet postavila studio, pa sva spet dobila ta feeling tega viba, ki je bil takrat, ko je bila Kostarika posneta, ne? V bistvu sva ugotovila, da jaz pač ne morem na nek drag mic snemati, da mora biti nek beta šur in da je pač to čisto dovolj. In tako take male stvari, pa pogruntala sem, da poleti nočem nastopati več, ker imam alergijo na cvetni prah in potem zvenim slabo. Tako da, naprimer, ne vem, pač pustila se bom presenetiti. Tako se mi zdi, da trenutno sam ful hočem uživati v odnosih in v ljudeh in pač v tem vremenu, ki se dela in v svojem stilu in v svojih milijon mačkih, ki jih bom imela aprila in tako pač, ne vem, kje so skandalsi v tem. Vse mogoče že to malo škandalozno, da ful uspeš in pa si tako, ne bom. Zdaj pa ne bom več, okej. No, če nas je kaj naučil pogovor s tabo, je to, da je tudi to okej. Ja, to je okej. Tudi to, a ne? Ja, sej, kdo pa ti lahko garantira, da boš tukaj še jutra, ne? Sej, pač mogoče bo pa en avtobusar malo slabo pogledal. In kaj bo pa imelo pač karkoli smisla, ne? Največ bo to, kar si pustil tako ljudem srčnega. In zato ne hodim ful peš. Vsi tam zunaj, ki ste na cesti, prosim. Spazite name, because I have a lot to give. V to ne dvomimo, Astrid. Hvala, da si bila naša gostja. Pogovor za vas se tukaj zaključuje. Naslednjič se pridružite tukaj v dvorani kluba MC Plac, kjer se bo zdaj pogovor z Astrid nadaljeval. Hvala, da si bila z nami, Astrid. Z veseljem. In če kaj, naj vam ostane to, da sam brez panike, vse to, kar se dogaja v tem trenutku, je sam del procesa. Hvala. Srečno.